Pred občinsko stavbo so se zbrali 204 tekači in tekačice različnih starostnih kategorij. Največ je bilo seveda Belokranjcev, a prišli so tudi iz drugih koncev Slovenije in celo Hrvaške, ter se ob bučni podpori občinstva takole podali na nočni tek. Med tistimi, ki so se odločili za krajšo, 4 km dolgo različico, je s časom 13 minut in 16 sekund zmago slavil 38-letni Ciril Totr iz Gribelj. Najhitrejša ženska pa je bila 12-letna Lea Haler iz Sevnice, najmlajša udeleženka teka. Zelo lepa proga, osvetljena, enkratno na proge, tak da super. 8 km dolgo progo pa je v dobrih 26 minutah prvi pretekal 21-letni Gračan Jaka Dragoš. Kako je bilo? Zelo težko, vroče, težko dan. Zahtevna proga? Ja, ne skuz dol pa gor. V kategoriji žensk je zmago slavila 16-letna domačinka Ema Plut, ki trenira atletiko. Najlepši tek do zdaj. In kaj je bilo najtežje? Ta hrib na koncu. A so ga premagali vsi in občinstvo je športno pozdravilo prav vse tekače in tekačice. Izredno smo zadovoljni, sploh ker je to prvi športni dogodek kulturno-umetniškega društva Plac, saj ponavadi delamo festivale in koncerte. Super je bilo, Metlika se je zbudila in nam pač ustavno pomagala skozi celo progo, tako da super je bilo in upam, da bo drugo leto tudi. Mislim, da smo na dobri poti, da ga bomo ponavljali. Odziv je bil namreč večji, kot so pričakovali, ker priča o tem, da so nočni teki vedno bolj priljubljeni, dodaja Tomašičeva.